Pozdravljeni. Zopet je na vrsti naš običajni komentar novic, kjer si bomo kot ponavadi pogledali vse tisto, kar se je zanimivega zgodilo v preteklih dneh. Tudi današnji komentar novic bo kot običajno razdeljen na 4 različne sklope. V vsakem bom skušal obdelati novico, ki lahko ni dobila dovolj pozornosti v tistih medijih, ki se ukvarjajo s Formulo 1. Ampak kot običajno, ukolikor vas zanima, kaj piše v citiranih člankih, boste dobili bližnjice do originalov, navedene v samem opisu. In ko je slika v barvah, pomeni, da navajam tisto, kar piše v že prej citiranih člankih. Ko se ta spremeni v črno-belo, pa dodajam moje osebno mnenje, moj osebni komentar. Tako, tudi tokrat sem ponovil ta malce drugačen format od običajnega prispevka, zato se lahko kar mirno lotimo prve današnje teme. Verjetno ste zasledili tudi vi, da bo Red Bull imel na Japonskem prav posebno barvno shemo. In kot navaja 1. aprila uradna spletna stran Formule 1, se bodo spomnili bolida Honda RA272, kjer je seveda prevladujoča bela barva z značilno obliko. In verjetno marsikateremu navdušencu je ta zgodba dobro znana. Če se spomnimo davnega leta 2021, se je pri Red Bullu dogodilo nekaj podobnega. Takrat so še uradno sodelovali s Hondo, ampak vedelo se je, da na koncu sezone 2021 Honda zapušča svet Formule 1. Zato so se jim poklonili na takšen način. A na žalost so bili precej nerodni. Namreč v sezoni 2021 ni bilo velike nagrade Japonske. In Richie Ginter je z Hondo RA272 leta 1965 zmagal veliko nagrado Mehike. Ampak pri Red Bullu so se odločili, da bodo imeli to posebno barvno shemo v nekako poklon Hondi, kar na veliki nagradi Turčije. In prosim, ne sprašujte me, kakšen pomen je imel ta izbor. Ampak danes se zgodba ponavlja, kljub temu, da Honde ni uradno v Formuli 1, Red Bull Powertrains od njih kupuje pogonske sklope, ter na veliki nagradi Japonske bomo imeli verzijo, ki bo res malce bolj podobna tistemu originalu. Ampak Hondi se bo poklonil bolid, ki uradno ni Honda. Honda je v celotni zgodbi samo pokrovitelj, ki je svoje ime prilepila pred tistega pravega uradnega konstruktorja. A ne smemo še mimo nekega dejstva, da tako pri Hondi kot pri Red Bullu verjetno nimajo preveč fantazije. V samo 4 letih bodo še enkrat uporabili eno in isto idejo. Verjamem, da bodo mnogi sledilci navdušeni, sam sicer ne, a raje bi videl kaj bolj domišljenega. Ampak pustimo sedaj to, poglejmo si, kaj sem pripravil za drugi današnji sklop. Na spletnem portalu motosport.com smo lahko 31. marca zasledili, da je Viktor Martins zamenjal vozniško akademijo. Zapustil je Alpine ter prestopil k Williamsu. In kdor sledi
naprimer mojim prispevkom ve, da sem Martinsa že omenil kdaj pa kdaj. Njegovi karieri sledim že iz Formule 3, kjer je bil prvak v tej seriji, ampak v Formuli 2 se je dobesedno izgubil. V svoji prvi krstni sezoni je kazal znake veličine in je bil mnogokrat hitrejši, boljši kot posnejši prvak Theo Porsche. A po drugi strani, ko je prišel na vrsto, ko je dobil tudi bolid številko 1, se je dobesedno izgubil. Namreč lahko je bil dober na kvalifikacijah, ampak potem odstopil v prvih krogih dirke ali pa obratno. V prvih minutah kvalifikacij je dobesedno vse pokvaril in tako uničil celotni dirkaški vikend. Da so se Martinsa naveličali pri Alpinu, je jasno, kot bomo videli kasneje, imajo dobesedno preveč rezervnih voznikov. Ampak po drugi strani, zakaj so ga vzeli pri Williamsu? Možno, da kot rezervo, kajti Browning verjetno nima dovolj izkušenj in med vsemi na razpolago je Viktor Martins najcenejši in ima največ tistega, kar lahko Williams rabi. Čeprav so v resnici njegove možnosti, da bo videl dirko za veliko nagrado, pičle. A kljub vsemu lahko vidimo, kako nekatere ekipe jemljejo tiste, ki so najcenejši in malo da ne obupani. Druge, kot je Alpin, pa dobesedno zbirajo one, ki imajo za seboj dobre, bogate pokrovitelje. A poglejmo si v našem tretjem sklopu, kaj se res dogaja pri ekipi Alpin. Kot poroča spletni portal motosport.com 1. aprila, bo na prvem prostem treningu velike nagrade Japonske za ekipo Alpin nastopil Hiro Hirakawa. In tu je treba poudariti, da mu bo sedež odstopil Jack Doohan, kar marsikoga izmed nas sploh ne bo presenetilo. Ampak če malce pomislimo, Jack Doohan na začetku te sezone je še zmeraj bil novinec. Namreč po 3 štartih za veliko nagrado uradno nekako preneha status novinca. In letos mora vsaka ekipa dati možnost novincem 4-krat. 2-krat s prvim bolidom in 2-krat z drugim. In če pomislimo, pri Alpinu so z Doohanom verjetno to obveznost že izpolnili. Ampak vseeno, dali so možnost Japoncu na veliki nagradi Japonske, da se izkaže. Verjetno tudi zato, ker bogato plača. Hirakawa je znan nam navdušencem kot voznik, ki prihaja iz tistega okrilja Toyote. Videli smo ga pri McLarenu mnogokrat na bolidu prejšnjih generacij brez reklamnih napisov in ne smemo pozabiti, da potencialno je tudi eden izmed rezervnih voznikov za ekipo Haas in ne smemo pozabiti na njegovo navezavo pri Toyoti. A zopet se poraja vprašanje, zakaj tu na progi, kjer Jack Doohan absolutno nima izkušenj, dati možnost nekomu drugemu. Zakaj ni Gasly tisti, ki bi lahko prepustil svoj sedež? Izgleda, kot da pri Alpinu je Fabio Briatore oni, ki ga bolj skrbi, koliko bo kdo plačal, kot koliko bo lahko nekdo dosegel na sami dirki. Meni Briatore, kot vam je znano, od nekdaj ni všeč, tudi zaradi takšnih potez. In sedaj zopet na površje prihaja Franco Colapinto. Kdaj bo on dobil priložnosti in ali bo spet Doohan tisti, ki mu bo odstopil sedež na prostih treningih ali pa celo na dirkah za veliko nagrado. Vsakdo izmed nas se lahko zamisli, kakšne so kvalitete prvega, drugega in tretjega. Mi pa danes čez k našemu zadnjemu sklopu.
V našem zadnjem, četrtem sklopu se bomo pa kot ponavadi lotili malce bolj lahkotne obstranske teme. Na italijanski verziji spletnega portala motosport.com so 1. aprila objavili, da pri Scuderii Ferrari na prihajajoči veliki nagradi Japonske ne bodo imeli nobenih tehničnih novosti. Sam bom sicer počakal tiste uradne dokumente. Ampak, če se dobro spomnite, pred dnevi smo govorili o tem, kako je Sarra bil na vrat na nos poklican nazaj v Italijo, ker je moral pospešiti razvoj na določenih komponentah dna, da bi jih lahko videli prav na progi v Suzuki. In sedaj izgleda, da iz vse te zgodbe ni absolutno nič. Res, vica je bila objavljena 1. aprila. Lahko ji verjamemo, lahko ji ne. Ampak vseeno, koga imajo za norca pri Scuderii Ferrari. Tiste, ki verjamejo v hiter razvoj določenih komponent, ki bodo rešile situacijo, ali pa one, ki polni pričakovanja naletijo na novico, kjer lahko preberejo, da iz tega ne bo nič. Sam ne verjamem ne enim, ne drugim, a raje počakam uradne dokumente FIE, kjer je točno zabeleženo, kje je ekipa napravila nekaj novega in kaj vse to pomeni. Namreč v raznih virih imamo ogromno piscev, avtorjev in analitikov, ki bi radi bili izjemno pomembni. In tudi zato smo priča takim zgodbam, kjer seveda v nekaj dneh se zadeve lahko dobesedno obrnejo na glavo. Bo Ferrari imel nove podrobnosti na samem dnu na Japonskem? Ne vem. Obljubljene so bile za Bahrein, ampak tudi to je lahko sedaj že pod vprašanjem. Kot ponavadi bomo odkrili skupaj, ampak mi smo kot običajno prišli tudi do konca današnjega komentarja novic. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.